Regionalni razvojni center Koper je slovenski partner v projektu Adrionet – Jadransko-jonsko mrežje avtentičnih krajev. V projektu sodeluje še 7 partnerjev iz 6 evropskih držav, in sicer iz Hrvaške, Bosne in Hercegovine, Srbije, Albanije, Grčije ter 2 partnerja iz Italije. Namen projekta je oživljanje krajev na podeželju s pomočjo modela imenovanega gostoljubne skupnosti. Model je bil razvit v sosednji Italiji, sedaj pa ga želimo s partnerji projekta Adrionet prenesti tudi na druga območja Jadransko-jonske regije. Na območju obalno-kraške regije smo kot pilotni območji izbrali 2 vasi v zaledju mestne občine Koper, to sta vasi Kubet in Hrastovlje, ter 2 vasi na območju občine Hrpelje-Kozina, to sta vasi Beka in Rudik. Sedaj pa vas vabim, da pobliže spoznate vsako izmed teh območij. Pozdravljeni v Rudiku, vasi, ki leži na robu Krasa in ob vznožju Brkinov. Rudik obdajajo griči in vzpetine in najvišja med njimi je Ajdovščina, kjer najdemo prazgodovinsko gradišče, ki priča o prvi poselitvi Rundiktov, se pravi prvih prebivalcev Rudika. Podobo strnjene vasi v zavetju hriba zaključuje cerkev Svete Trojice in mogočen 36 metrov visok zvonik. Krasna portona na vhodu sta delo kamnoseškega mojstra Anžeta Feliciana in njegovih naslednikov. Sredi vasi vas pozdravi obnovljena komunska vaška štirna ter spomenik padlim prve in druge svetovne vojne. Obiskovalci Rudik zelo radi obiskujejo zaradi odličnih gostiln s stoletno tradicijo. Na obdelanem rudiškem polju s krasnim pogledom na vas najdete obnovljen pil, na drugi strani vasi pa kao, ki prispeva k ohranjanju biodiverzitete tega območja. Bogato snovno nadgrajujemo z nesnovno kulturno dediščino. Na ogled postavljamo pripovedno izročilo kraja in ga predstavljamo v Mitskem parku. Svojo pot z uvodom v mitski svet pričnete v interaktivnem sprejemnem centru za obiskovalce, potem pa jo nadaljujete na eni izmed 2 označenih poti, Lintverjevi ali Babini poti. Na pot se lahko podate s kolesom ali peš in začutite mitsko krajino v vsej njeni veličini. Dobrodošli v Rudiku. Pozdravljeni na Beki, eni najbolj slikovitih naselij na robu Krasa in Istre, ki se nahaja v osrčju krajinskega parka Beka. Obiskovalce tukaj pričaka drugačen, čaroben in prvinski svet. Krajinski park Beka obsega sotesko gliščice z dolino Griže, ponornimi jamami pri vasi ter arheološkim najdiščem Lorencon, tabor nad Botačem in sela na Malem Krasu. Območje je bilo razglašeno za krajinski park leta 1992, slovi pa po svoji neokrnjeni naravi in pomembni kraški naravni krajini. Na vasi najdete tudi cerkev svetega Lovrenca. Vaščani, ki zadnja leta polnijo prazne hiše, skrbijo za bogato kulturno dediščino, pripravljajo dogodke in se povezujejo tudi skozi kmetijsko dejavnost. Vedno vas bodo prijazno sprejeli. Pozdravljeni v Kubedu, eni najstarejših in najbolj slikovitih vasi slovenske Istre, z bogato naravno in kulturno dediščino. Na strmi skalni gmoti nad vasjo stojita dragocena kulturna spomenika. Na robu skale srednjeveška cerkev svetega Florjana, nedaleč stran pa peterokotni zvonik, ki je zrasel kot obrambni stolp nekdanjega taborskega kompleksa v času turških padov in beneško-avstrijskih vojn. Blizu cerkev sta v obnovljeni hiši Alojza Kocijančiča, duhovnika in prvega slovenskega istrskega pesnika, rojenega v Kubedu, urejeni njegova spominska soba in etnološka zbirka Kubeda. Kraj se lahko pohvali tudi z razvejeno kulturno dejavnostjo, ki ima več kot 120-letno tradicijo. Veselimo se vašega obiska. Došli v Hrastovlje, malo vasico pod kraškim robom, ki se ponaša s kulturno dediščino in naravno dediščino. Tu je cerkev Svete Trojice najbolj znana po freskah in mrtvaškem plesu. Freske je odkril
Jože Pohlen, akademski slikar in kipar, ki je živel v Hrastovljah. Njemu je posvečena tudi galerija Jožeta Pohlena, ki se nahaja v centru vasi. In ob 500 obletnici fresk je naredil tudi kip šovrinke, ki se nahaja na obrobju vasi, kateri je bil narejen v zahvalo vsem ženam, ki so v takratnih obdobjih hodile prodajati lastne pridelke in izdelke v Trst. Pod vasjo se nahaja tudi ograda, kjer si lahko obiskovalci ogledajo tipične istrske živali, kot so boškarini, istrske koze, oslički in še veliko drugih živalc. Hvala lepa.